Najlepša hvala na ta pustni torek. Smo skupaj pri tem, na tem dogodku in sicer zelo zanimiva knjiga, monografija je pred nami in danes bomo predstavili izsledke, pravzaprav glavne izsledke te monografije. Avtorice in avtori te monografije, tako kot tudi urednik monografije Identitete na presečišču kriz, so tukaj z nami. Najprej bomo imeli približno dobro uro časa za to, da bomo prisluhnili posameznim tematikam, se pravi prispevkov, ki so predstavljeni oziroma zbrani v tej monografiji. Potem pa bomo imeli predvsem na voljo časa za skupno debato, predvsem za vaše komentarje, morebitno vprašanja. In predlagam, da glede na to, da sicer ne začenjamo ravno kot švicarska urica, da vendarle začnemo. Ta knjiga, naj bi samo uvodoma povedala, ker sem imela to čas, da sem jo prebrala kot recenzentka, ena izmed, je izjemno pomembno delo, ki pravzaprav posega tako na družboslovno, kot tudi poglobljeno humanistično plat. In je prav v času, ko je vprašanje identitete, identitet, eno izmed ključnih vprašanj, ki jih, če želi ali pa če ne želi, mora misliti vsaka sleherna družba in predvsem posamezniki v njej. In zato so te znanstveni prispevki, ki iz različnih zornih kotov tematizirajo in preizprašujejo vprašanje tako večinskih kot manjšinskih identitet iz različnih zornih kotov, tako iz političnega zornega kota, religijskega zornega kota, kulturnega, družbenega zornega kota, izjemno pomembni. Kajti vedno se nam zdi, da je identiteta pravzaprav nekaj samoumevnega. In zato so ravno te kritične znanstvene refleksije izjemnega pomena pri ne samo razkrajanju predsodkov in negativnih stereotipov, ki se ravno na napačna razumevanja identitete, identitetnih politik in vsega, kar temu pritiče, hitro širijo, so pravzaprav ravno te znanstveni prispevki, pravzaprav znanstveni postav, pravzaprav iz različnih zornih kotov je postavljen ta fenomen identitete, identitet pod drobnogled, izjemnega pomena pri ozaveščanju ne samo posameznika, ampak širše družbe nasploh. In zato bi najprej, glede na to, da boste imeli priložnost, potem bom predvsem ta delček prepustila besedo kolegu uredniku te knjige, kje jo lahko, ukolikor jo morda še nimate, tudi to knjigo dobite v roke, da preden si jo podrobno sami pogledate, imamo danes torej vse te avtorice in avtorje, pravzaprav tukaj z nami na voljo, da nam konkretneje podajo izčrpne izsledke, ki so zbrane v tej monografiji, ki je sicer kot takšna tudi rezultat programske skupine, v kateri pravzaprav sodelujejo vsi tukaj navzoči raziskovalci in raziskovalke. Tukaj nas je zbranih 6 vključno z menoj, se pravi 5 avtorjev oziroma avtoric. Kot boste videli, pa je pravzaprav 8 člankov oziroma prispevkov tvorijo to monografijo. Samo uvodoma bi osnovne smernice rdečo nit te monografije nekako podala. Kot rečeno, vprašanje identitet, sam naslov Identitete na presečišču kriz je izredno zgovoren, poveden, kajti živimo v turbulentnih časih, kjer je prav misliti identiteto, bodi si spolno, bodi si religijsko, bodi si politično, izjemnega pomena. In zato se avtorice in avtori z veliko
spoštljivostjo in previdnostjo dotikajo izjemno perečih in pa nekako pomembnih tem. Prvi del monografije nekako tvorijo prispevki iz področja tako imenovanih, se pravi, večinskih identitet, predvsem iz političnega vidika, preizprašujejo različna, se pravi, fenomene. Potem nekako drugi del potem se dotakne tako imenovanih vprašanja tako imenovanih manjšinskih identitet, predvsem tretji del pa naredi nadgradnjo v kontekstu nadaljevanja, ne, se pravi tudi manjšinske identitete v izrazito kulturnem kontekstu, predvsem v vplivu filma, potem tudi se pravi literature na samo oblikovanje identitete kot take. Da ne bi bila predolga, bi ob tej priložnosti najprej predstavila vse avtorice in avtorje, pa morda, če dovoliš, bi to prepustila, ker sem že morda preveč povedala oziroma govorila jaz, to, kar kolegu profesorju dr. Romanu Kuharju, dekanu Filozofske fakultete in danes predvsem tukaj kot urednik in eden od avtorjev oziroma soavtorjev te monografije. Roman, prosim. Ja, hvala lepa za besedo in lep pozdrav vsem, ki ste si vzeli čas za tole naše današnje druženje. Nadja, mislim, da si ti povedala že čisto vse, kar se tiče teh uvodnih stvari o knjigi. Knjiga je res nastala kot rezultat programske skupine, ki smo jo takrat, ko smo to knjigo delali, zaključevali in dobili, lahko povem, veselo novico tudi nadaljevanje programske skupine. Jaz sem vodil takrat programsko skupino v drugem mandatu in potem predal vodenje za te funkcije, ki je bila zdaj že omenjena, kolegici Milici Antič Gaber, ki je danes ni tukaj, je pa so avtorica v knjigi. Zdelo se nam je v programski skupini, da je ob koncu nekega obdobja, ob koncu financiranja preprosto rečeno, se nekako spodobi ali pa bi bilo fino, da pokažemo, kaj pravzaprav smo v okviru te programske skupine delali, čeprav so rezultati oziroma te teksti v tem zborniku rezultat ne samo te programske skupine, ampak seveda tudi še različnih raziskovalnih projektov, v katere smo bili v tem času vključeni. Največja zagata mogoče je bila povezana s tem, kako to raznolikost tematik, s katerimi se ukvarjamo. Ta programska skupina bolj ali manj pokriva oddelek za sociologijo na Filozofski fakulteti, pa imamo še goste iz FDV, Marinko je eden izmed njih. Kako to, te naše različne in metodološke, epistemološke, tematske pristope združiti pod eno streho. Tako da ta knjiga je na nek način mozaična, po drugi strani pa, ko smo govorili o tem, o čem bi pisali, je zelo hitro prišlo na dan spoznanje, da je tematika identitet, tako kot si že uvodoma povedala, večinskih in manjšinskih, nekaj, kar nas druži. In druga stvar, ki nas druži in kar je tudi pravzaprav v imenu same programske skupine, je vprašanje globalizacije. Takrat, ko je nastala ta programska skupina, da to pomembna sociološka tema še vedno je. Zdaj imamo seveda že ne, tudi obratne trende in tako naprej. Ampak tisto, kar nas je zanimalo in tisto, s čemer smo se vsi tako ali drugače, čeprav ponovno ne, z zelo različnimi pristopi ukvarjali, je, kaj se s temi različnimi identitetnimi pozicijami dogaja v času kriz. Finančna kriza je bila seveda prva, na katero pomislimo, ampak imamo tukaj še, verjetno lahko govorimo o drugih krizah, politični krizi, o kulturni krizi. Skratka, to krizo smo nekako poskušali zelo široko vzeti in pogledati, kaj se s temi različnimi skupinami, povezanimi s temi identitetami dogaja. V marsičem je seveda to tudi analiza identitetnih politik teh različnih skupin, ki jih v tej knjigi obravnavamo. Anja Zalta se, zdaj moram, jaz ne znam naslovov na pamet, ukvarja se z religijskimi vprašanji v povezavi z identitetami. Marinko Banjac je
eden od tistih, ki se za razliko od vseh nas, ki smo se z manjšinskimi najbolj ali manj ukvarjali z evropsko identiteto in spornim nacionalizmom v Evropski uniji in tako naprej. Tjaša Učakar se ukvarja z vprašanji izbrisanih in tujcev, tukaj gre za dve skupini in predvsem spremlja vse to dogajanje v povezavi z zakonodajnimi, poskusi zakonodajnih rešitev na tem področju. In Ana Ješe Perković z še eno večinsko identiteto, ampak ne tako veliko kot evropsko, z nacionalno identiteto v času deglobalizacije. Drugače so pa v knjigi drugi avtori, ki jih danes ni, iz zdravstvenih razlogov, ampak nihče nima koronavirusa. Še Damjan Mandels, ki je napisal uvodno besedilo, in sicer o globalizaciji in socioloških in politoloških naslavljenih te teme. Kot rečeno, Milica Antič-Gaber je soavtorica članka, ki sva ga skupaj naredila, glede identitetnih gibanj na področju politike in spolnosti v Sloveniji. Jože Vogrin se ukvarja z mediji, to je tako ali tako njegova rdeča nit, kar se tiče njegovega znanstvenega in medijskega udejstvovanja. In konkretno se tukaj ukvarja z vprašanjem reprezentacije in poročanja o različnih manjšinah. In kot je bilo rečeno, Ana Vogrinčič, Čepič in Polona Petek na koncu še konkretno z romanom Čefuri Raus in filmom Čefuri Raus in skozi to optiko je odprto še vprašanje etničnih manjšin. Hvala. Se pravi, jaz predlagam, da kar najprej povabimo, sledili bomo pravzaprav sosledju tematik, ki so v knjigi po poglavjih zastopane, zato povabim pravzaprav morda tebe, če te lahko kritikam, se opravičujem. Marinko Banjac, prihajaš iz Fakultete za družbene vede, kot rečeno, da v kratkem nekako osvetliš ta pomen, predvsem tega, kot naslovil si svoje poglavje, postkrizni vzpon nacionalizmov v Evropski uniji in evropska identiteta, pogled razmerja skozi historično prizmo. Prosim, beseda je tvoja. Nekako še enkrat vsem tistim, ki ste se nam pridružili malce kasneje, nekako vseh pet avtorjev od osmih nas je tukaj danes zbranih oziroma jih je zbranih in bo nekako vsak uokviril to v nekih, recimo, da ne želim biti nekako preveč formalistična, ampak vendarle nekje tam 5 minut, pa se veste, akademiki radi govorimo, oziroma to se takoj raztegne, a ne še plus 3 minutke, tako da prosim, beseda je to. Hvala za besedo, pa hvala tudi za odmerjen čas, tako da sem že imel pripravljen klišejski, uvodni stav, rečeš, da ne bom popolnoma jasno šel skozi celoten tekst, zato seveda preberte poglavje in celotno knjigo. Pa dovolj sklišej. Skratka, ja, jaz v bistvu se v svojem prispevku ukvarjam, kot rečeno, z vprašanjem te dvojnosti, ki se zelo pogosto pojavlja ali pa v prevladujočih diskurzih pojavlja na tej naši stari celini. Na eni strani imamo jasno, zelo jasne vzpone grobih, da ne rečem, agresivnih nacionalizmov, ki večinsko pravijo Evropska unija, hvala lepa, nasvidenje. Na drugi strani imamo pa kar precej med nevladniki, pa da jih ne izpostavljam samo nevladniki, ampak skratka tudi v splošni populaciji se mi zdi, da je precej glasov, ki govori, kontra nacionalizmu je potrebno nastopati tako, da v bistvu zahtevamo še več Evropske unije, še več Evrope. In v bistvu se nam izrisuje ravno ta bipolarnost, ta dvojnost, na eni strani Evropska unija, hvala lepa, nasvidenje, in na drugi strani, kot rečeno, klic po še več Evrope, oziroma Evropske unije. In mene pravzaprav intrigirala ta dvojnost, ki se pravzaprav pojavlja, jasno, imamo tudi različne nijanse znotraj tega, ampak jaz sem se osredotočil pravzaprav na ta dvojni diskurs, ki obstaja.
In skušal nekako motriti to celotno zgodbo ali pa iti premisliti ne, skozi neko historično prizmo. Daleč od tega, da ne, če uporabljam Foucaultovsko figuro, skratka, daleč od tega, da bi šlo za neko genealogijo, ne, za nek dosleden, zelo, zelo podroben zgodovinski oris te dvojnosti, pa vendar ne, sem hotel pravzaprav pogledati, kako je s tem razmerjem evropska identiteta, evropskost versus nacionalna identiteta, nacionalizmi skozi pač neko historično prizmo. Možno je seveda detektirati v različnih zgodovinskih epizodah tudi poenostavljene naracije, poenostavljene zgodbe, če jih gledamo z današnjega vidika. Ne. Recimo v 17., 18., 19. stoletju govorimo o vzponu nacionalnih držav, praktično ne, evropske vprašanje, evropske identitete, evropskosti, se skoraj da, se pravi, gre za to veliko naracijo, ne, se skoraj da ne omenja. Potem imamo po drugi svetovni vojni umik nacionalizmov ne, in pripadnost evropskih idej in zdaj ne, spet v trenutni situaciji vrnitev nacionalizmov. Skratka, imamo to neko zelo jasen lok, ne, jasno spet, ne, spet lahko iščemo nijanse, ampak ta grand narrative je, je tak. Ne. No in znotraj tega v bistvu narativa lahko najdemo zelo različne neke perspektive ali pa ideje, kako so se artikulirali ideje evropskosti, evropske identitete v zgodovini. Ne, imamo najprej recimo diskurs evropske superiornosti pa ogroženosti Evrope, ta se danes ne, začuda ne, v narekovajih pojavlja. Evropa v tokovih globalne modernizacije, vodilnih civilizacij, Evropa kot ena mnogih regionalnih kolektivitet in pa Evropa kot notranje heterogena. To je tudi recimo nekaj, kar še vedno v bistvu znotraj Evropske unije, Evropske ali pa politike Evropske unije zelo jasno želijo zagrabiti, ne, to heterogenost znotraj evropskega prostora. No, ampak kako pa v bistvu nastopajo v bistvu nacionalizmi tukaj ali pa ta sočasnost, ne, formacije evropske ideje in pa hkratnost v bistvu potem tudi neke, nekih nacionalnih pripadnosti. Ugotovimo lahko ne, tudi v zelo hitrem prerezu, zelo hitrem ne, premisleku, da imamo tako v 18. in 19. stoletju pravzaprav številne ideje, ki ne, jih mnogi avtori detektirajo kot zelo jasne ne, nagibek več Evrope, pa pravzaprav izhajajo iz nekih ne, nacionalnih ali pa nacionalističnih čustev. Ne. Tukaj imamo recimo zgodbo Young Europe, ne, skratka mlada Evropa, ki pravzaprav se zdi na prvi pogled kot nekaj, kar je ne, kar teži k nekemu povezovanju ideje evropskosti, hkrati pa pravzaprav v ozadju ne, gre za neko podporo nastajanju nacionalnih identitet. Skratka, ne, poanta celotne zgodbe je, a ne, da se ravno tako v 18. in 19. stoletju, ki nastopa v tej veliki naraciji kot, kot stoletja spona nacionalizma, ravno tako v bistvu ne, kreirajo ideje Evrope, evropskosti in se med sebojno oplajate. Se pravi, imamo pač ja, te, ta nek, to neko sokonstitutivnost. A ne. V pod, da mogoče malo skrajšam, ne, pa tudi preidem potem na obdobje po drugi svetovni vojni, zelo jasno ne, se spet v teh velikih zgodbah o nastanku evropskih integracij in Evropske unije po drugi svetovni vojni govori o umiku nacionalnih držav, umiku nacionalizmov, ne, pa hkrati lahko pravzaprav v Schumannovi deklaraciji, ne, kaj zelo izrazita, izrazit dokument, ideja, ne, evropskosti, vidimo, da pravzaprav na določenih mestih gre za simulacijo nacionalnih idej, ne, ideje države, ne, od teritorialnosti, identitet, ki temeljijo ali pa izhaja iz nacionalizmov in tako naprej. Danes v bistvu ravno tako lahko vidimo, ne, da v bistvu skrajni nacionalizem ne gre toliko kontra sami ideji Evrope. Ne. Pravzaprav mnogi, vključno z Orbanom, vključno s pripadniki ideje Brexita, ki se je tako čudno dejansko resničil, ne, se kratka pozivajo k temu, ne, da so neke skupne evropske korenine ne, in hkrati pravzaprav težijo k temu, da se ohranjajo nacije in da se izključuje vse, kar ni evropsko, vse, kar ne,
gre onkraj ali pa je izven tega. In tukaj je ta pravzaprav nevarna artikulacija tudi sodobnih nacionalizmov, ne, zato ker v bistvu imajo to neko hkratnost, hkratnost v bistvu ideje pripadnosti Evropi, ne Evropski uniji, tle so zelo eklatantno proti, ampak skratka, se napajajo hkrati, ne, iz te ideje evropskosti in iz nacionalizma. Tako, tle bi na tej točki zaključil. Najlepša hvala, Marinko, ja. Za ta uvodni, pravzaprav lahko rečem, da to poglavje zelo dobro potem se mi zdi, je umeščeno v samo knjigo, ker zelo dobro potem pojasnjuje ali pa se navezuje na recimo vse, kar sledi. Ali? Vsaj jaz se mi zdi, da se zelo nekako lahko v tem kontekstu, ki si ga ti orisal, potem tudi številne druge, druge razmišljanja oziroma vprašanja, ki jih naslavljajo druge raziskovalke oziroma raziskovalci v tem kontekstu tudi še razumne. Ana Ješe Perković, kot ste slišali, je tudi članica programske skupine, prihajaš iz oddelka za sociologijo, filozofska fakulteta. Predvsem se ukvarjaš tudi ti na nek način z vprašanjem, predvsem delno, a ne, s političnimi diskurzi, lahko rečemo temu, ne, predvsem vprašanje demokracije v različnih kontekstih, tako družbenih kontekstih, tako balkanskih kot evropskih. Ne. In v tem smislu se mi zdi, ta svoje poglavje si naslovila rekonstrukcija nacionalne identitete v času deglobalizacije. Prosim, če lahko predvsem to, Roman, si uvodoma lepo pravzaprav že nakazal, ne, da je vprašanje samega fenomena globalizacije bilo eno izmed perečih vprašanj, ko se je konstituirala pravzaprav programska skupina, ne, in da samo vprašanje globalizacije pravzaprav ima danes popolnoma drugačne razsežnosti, ne, kot jih je imelo v preteklosti. In že samo poglavje tvoje se mi zdi, da v bistvu odstira tudi tančice tega, a ne, kar si je pravzaprav moment ti prej nakazal. Ana, prosim, da si gre tvoja. Hvala. Ja, želela sem v bistvu dati en tak malo provokativen naslov. Ne. Rekonstrukcija nacionalne identitete se sliši kar tako veliko. Ne. In to v času te globalizacije. Dejansko me je pa zanimalo, seveda, kaj se je dogajalo za slovensko nacionalno identiteto v času obeh kriz, ki sta bile že omenjeni, se pravi finančna kriza in potem tudi begunska kriza. Zajela sem eno tako desetletje in me je dejansko zanimalo, kako te globalizacijski fenomeni vplivajo na slovensko nacionalno identiteto. Zakaj sem poimenovala v času deglobalizacije? Pa ravno zato, ker sta ravno te dve krizi povzročili, da so se začeli odvijati neki procesi, ki pa niso bili več tako globalizacijski, ampak bolj deglobalizacijski. Skratka, vrednote so se začele spreminjati v Sloveniji, v Evropski uniji, multikulturalizem, strpnost do drugega, so začeli nekako upadati, ne? Tudi pač Angela Merkel je to v Nemčiji napovedala in tako naprej. In potem z samo begunsko krizo se je to samo še poslabšalo. Ne? Zdaj pa mogoče, da tudi na hitro, ne, imam 5+8, ne že s 3. Matematika in močna stran. Da mogoče kar pridem na sam prispevek. In ja, najprej sem seveda poskušala opisati, ravno tako nisem imela toliko prostora, te dve krizi in kako je to seveda v globalnem svetu še bolj vplivalo na, tudi na Slovenijo, tako pač finančna kriza, ki se dejansko začela v ZDA, pa je na koncu imela vpliv tudi na Slovenijo. Seveda je to nekako spodbudilo v Sloveniji, da smo imeli tudi svojo lastno nacionalno krizo, če tako rečem, ki pa se je začela s čisto lopato in potem padcem teh treh velikih gradbenih podjetij, kar seveda ni bilo direktno povezano z
ZDA in s finančno krizo, ampak so dejansko se začeli, kot smo tudi, kot sem tudi napisala, so začeli padati te tranzicijski okostnjaki iz omare. Ne? Potem ta gospodarska kriza je vplivala na slovensko nacionalno identiteto na način, da tako sva v bistvu s kolegico Tjašo že v enem članku prej ugotavljali, da je dejansko se povečala neka solidarnost do delavcev, ker v času te gospodarske krize so bili tako slovenski delavci kot tudi delavci migranti diskriminirani, ni se plačevalo prispevkov ne enim, ne drugim in tako naprej. In je bilo zaznati v javnomnenjskih raziskavah, tukaj so vzele tudi od kolega Toša rezultate, da se povečuje solidarnost z tujci v Sloveniji. Kar je na nek način bilo presenetljivo, ker družbena teorija pravi, ne, da v času kriz se poveča ksenofobija, nestrpnost in tako naprej. Ne. Ampak v Sloveniji temu v tistem času ni bilo tako. Nažalost se ta pozitivni trend za tiste, ki imajo radi multikulturalizem, ne, se je končal z begunsko krizo. In je potem seveda upadla strpnost, toleranca do drugačnega. V slovenski nacionalni identiteti pa sem opisala tudi, a ne, kako se je konstruirala po osamosvojitvi napram balkanskega drugega. Seveda Slovenija se je morala oddaliti od Balkana, na tak način smo se pač pozicionirali v to srednjo Evropo in ta priložnost je zopet prišla z begunsko krizo, da se ponovno identificiramo z drugim, orientalskim drugim in se pozicioniramo kot Evropejci, Slovenci, ki branimo svoje meje. Ne. Pri tej begunski krizi sem analizirala diskurs, Cerarjev diskurs v izjavah za javnost, poročili za javnost vlade in sem v bistvu pač njegov diskurs zanalizirala in hkrati pogledala tudi, kakšne so bile javnomnenjske raziskave, te pa so bile objavljene v dnevnih časopisih, glede beguncev, postavitve ograje in tako naprej in sem zaznala, da je dejansko javno mnenje sledilo Cerarjevi dinamiki, tako je najprej bil zelo strpen, pa zelo humanističen do celotne situacije, potem pa, ko se je srečal z Orbanom v novembru 2015 in je potem izjavil, da bo potrebno postaviti tudi v Sloveniji ograjo na hrvaško mejo, je potem tudi javno mnenje, ki lahko čisto konkretno pač povem številke, se je obrnilo. No? In sicer še v oktobru je bilo zelo strah ali pa strah ljudi ob prihodu beguncev na slovensko južno mejo 7%, potem pa na februarju 2016 pa jih je bilo že 32%. Tako da je v bistvu to zelo strmo naraščalo samo v nekaj mesecih. In dejansko sem potem seveda tudi pisala, na kakšen način je prišlo do neke te spremembe v tudi v pogledu na vrednote, kako smo mogoče še pred parimi leti zaradi gospodarske krize bili bolj strpni, zelo pomembna je bila takrat neka pač socialna pravičnost in tako naprej, da do tega, da je potem dejansko bilo pomembno samo še varnost. Pač ta varnostni diskurs je preveval politiko in medije. In skratka, da mogoče zaključam. Zaključim v tem smislu, no, da so te globalizacijske krize, globalne krize,
da so vplivale na slovensko nacionalno identiteto na način, da je v bistvu, oziroma, da je zelo fluidna, ne, da se spreminja glede na to, pač kakšno, kakšen kontekst in je tudi v globalnem smislu, da ne moremo pač zanemariti teh globalnih dogodkov, to kot bomo zdaj verjetno videli, kako je pač s koronavirusom, ki smo tudi verjetno najprej si mislili, da je to samo stvar Kitajske, zdaj pa je to že stvar pač Slovenije. Ne. Hvala pa potem še kakšno vprašanje, če bo. Hvala, ja. Pravzaprav res zanimivo, ne, kako, ko si naslovila koronavirus, ne. Mislim, da še prej smo si v roke segli, smo rekli, aha, koronavirus, zato ker še ni bilo nikogar, pa ne, tukaj na vzočih, ko smo mi prišli, zato ni nikogar. Tako da dejansko vprašanje identitete, ne, vaša programska skupina, malo za šalo, ampak veliko za res. Vsekakor, ne, kot si sama rekla, Ana, vprašanje, če bi recimo, ne vem, ko si rekla v samem prispevku svojem, ta tvoja izredno pomembna analiza, v zvezi z preskokom, a ne, različnih fobij, ko je prišlo do begunske krize, a ne, je prišlo do tistega preboja strahu. Kaj še reči, bi govorili o zdravstveni krizi, a ne, kaj bi in kje bi se potem identitete in se nahajamo v kontekstu identitete, ne. Hvala. Besedo, prosim, predajamo naprej Tjaši Čakar, prav tako kolegici sodelovki, če lahko rečemo, ne, ki prihaja iz oddelka za sociologijo Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani. Pravzaprav tvoj prispevek poglablja ne, to vprašanje, s katerim, čeprav razumem, koliko verjam se ukvarjaš že na splošno vprašanje prav migracij, ne, begunske krize in v tem kontekstu nasloviš nove artikulacije izključevanja drugih od izbrisanih do tujcev. Prosim. Hvala lepa za besedo. Ja, jaz sem vzela, jaz sem se v svojem prispevku osredotočila na bi rekla dve luknji v slovenski demokraciji, tako sem jih poimenovala, luknji v smislu nekih točk, kjer nastopijo neke prakse, ki so diametralno nasprotne neki demokratični ureditvi, vladavini prava in varovanju človekovih pravic. In kar se mi je zdelo zanimivo, je, da sta se te dve veliki luknji zgodili v povezavi z zakonom o tujcih. Prva taka luknja, ki sem jo analizirala, se je zgodila takoj ob osamosvojitvi z izbrisom. In pa druga taka luknja je bil sprejem novele zakona o tujcih, ki je pač odkrito kršila tako slovensko ustavo kot mednarodnopravne zaveze z področja varovanja človekovih pravic v začetku leta 2017. Oba ta dva primera sem analizirala z vidika političnih diskurzov, ki so omogočili, da sta se ta dva dogodka zgodila. Se pravi, zanimalo me je, kakšen diskurz je bil uporabljen v političnem prostoru, da je bila taka opustitev pač nekega varovanja človekovih pravic in demokracije možna. Če grem najprej na to prvo luknjo izbris, je bil pač prevladujoč diskurz o izbrisu prvih 10 let po tem dogodku molk. Se pravi, o izbrisu se ni govorilo, prav poskušalo se ga pač potisniti na stran. Če je že kaj se o tem reklo, se je poskušalo pač krivdo prevaliti na izbrisane same in tako naprej. Zdaj, politična razprava o izbrisanih se je začela nekje 10 let po izbrisu. In prevladojoč diskurz, ki se je takrat vzpostavil, je bil še vedno pač zanikanje dejstva izbrisa. Izbrisane osebe takrat ne bi bile izključno same odgovorne za vse, kar se je zgodilo. Poleg tega naj bi bilo ime izbrisani pač neka politična izmišljotina, veliko se je govorilo, pač nekateri so ustrajali v tem, da se izbrisane nastavlja kot tako imenovanje izbrisane, s čimer ne bi pač nekako relativizirali ta sam dogodek. Vsekakor se ni priznalo, da bi bil to kakšno sistematično dejanje države, sploh pa ne naklepno. Tako da, če se je že kaj zgodilo, je bilo to skrajno slučajno, ampak v začetku se še tega pač ni priznalo.
Izbrisani naj bi pač nasprotovali slovenski osamosvojitvi, zaradi česar ne bi doletela kazen, ki je bil izbris. Trdilo se je, da bi povrnitev statusa tem osebam pač pomenila neko nagrajevanje agresorjev, prevarantov, nekih oseb, ki pač ne bi verjele v slovensko osamosvajanje in ne bi se na ta način nekako poskušale okoristiti na račun nove države. Če se je že kaj zgodilo, ne bi šlo zgolj za nek prenos med evidencami, kar ne bi bilo normalno preoblikovanje pač nove države, nikakor pa ne neko načrtno in naklepno dejanje države. Takrat diskurs, ki se je takrat uveljavljal, je bil pač do teh ljudi izrazito sovražen, negativen, odklonilen, diskriminatoren in tako naprej. V kasnejših letih se je pač ta diskurs počasi spreminjal in pač potem doživel nek preobrat, ko je bilo pač možno začeti se dejansko ukvarjati s temi problemi in dejansko tudi reševati potem na sodiščih in tako naprej. In je tudi v javnosti postalo pač normalno, da se danes pač govori o izbrisu kot o nekaj pač hudi kršitvi človekovih pravic, ki jo je pač slovenska država storila. Se pravi, argumentacija, ki je izbris omogočila, je bila osnovana na strahu pred ogroženostjo države, ki naj bi jo predstavljali tisti, ki ob njeni osamosvojitvi pač niso postali del tega novo oblikovanega državljanskega telesa. Druga taka velika luknja v slovenski demokraciji pa je bil sprejem te novele zakona o tujcih, ki se je začel v letu 2016, takrat je zakon o tujcih spet prišel pač v ospredje zanimanja kot posledica povečane migracije iz Bližnjega vzhoda, ki je bila v medijih pomenovana kot migrantska kriza. Takrat je v parlament pač po hitrem postopku prišel zakon, novela zakona o tujcih in jo je parlament tudi sprejel v januarju 2017. Čeprav je pač ta novela temeljito odstopala od načel slovenske ustave in odkrito kršila nekatere ključne mednarodnopravne zaveze z področja varovanja človekovih pravic, Evropske konvencije o človekovih pravicah, listine Evropske unije o temeljnih pravicah in konvencije o otrokovih pravicah, se pravi neke mednarodne zavezujoče listine, ki jih je Slovenija podpisala. Zdaj, mene je zanimalo, kjere so bile glavne tematske niti in neki diskurzivni elementi, ki so se v parlamentarnih razpravah pojavljali, ki so tlakovali pot in omogočili sprejem tako očitno takega zakona, ki je tako očitno nasprotoval slovenski ustavi in pač pravni in demokratični ureditvi, nekem usmeritvam slovenske države kot neke pač države, ki spoštuje človekove pravice. Zdaj, izpostavljal se je vidik varnosti, kar je bil del širšega diskurza, evropskega diskurza o migracijah, ki se pač primarno postavljajo kot varnostno vprašanje. Tako da ta diskurs se je pač v Sloveniji nadaljeval. Številni poslanci so izpostavili, da so pač migracije varnostno vprašanje, ki lahko postanejo grožnje nekemu javnemu redu in miru, čeprav so se vsi strinjali, da takrat grožnje še ni bilo, ampak potencialno je pa ta, se pa pač izredne razmere lahko hitro pojavijo in zaradi tega ne bi bilo treba vnaprej pač sprejeti neke zakone, ki bodo omogočili, da se takrat Slovenija obrani pač te grožnje oziroma neko neobvladljivo situacijo, kot so jo pogosto pomenovali. Predpostavljena je bila nezakonitost migracij, se pravi, vsi migranti ne bi bili vnaprej določeni kot nezakoniti, predpostavlja se, da vsi, ki prihajajo brez pač urejenih statusov in da primarno prihajajo taki in da pač, če pa kdo slučajno, ne bomo pa te primere potem reševali, ne, ampak večinsko ne bi šlo tukaj za ilegalne migracije. Zaradi tega ne bi bil primaren cilj države, da pač prepreči zlorabe, se pravi, država ima na voljo neke mehanizme in se jih zavedamo, ki jih lahko uporabljamo, da pomagamo ljudem v stiski, ampak v prvi vrsti ne bi bila naloga, da pač se preprečijo zlorabe. Se pravi,
predpostavlja se, da vsi, ki prihajajo, bodo nekako kršili našo zakonodajo in zdaj, če pa slučajno spet kdo dejansko potrebuje pomoč, se bo pa to potem na individualnih primerih, primerih pač rešilo, medtem ko večinsko moramo preprečiti te zlorabe. Se pravi, pomembno je, da argumentacija se niti ne ustavi na tej točki, ampak se nadaljuje v tem smislu, da je v interesu vseh, tako državljanov kot migrantov samih, da se pač te zlorabe preprečijo in da se da smo v bistvu primorani kršiti neke pravice v tej točki, zato da bomo lahko zagotovili pravice v naslednji točki. Se pravi, govori se, da gre zgolj za nek preventivni zakon, nek zakon na zalogo, ki naj bi bil samo pač pripravljen v primeru nekih hujših situacij. In čeprav mogoče ta zakon odstopa od nekih zavez in ne varuje človekovih pravic, bo pa, ne bi pa pač v kasnejši instanci omogočil, da bi se preprečile izredne razmere, kar bi potem omogočilo spet varovanje človekovih pravic tako nas, kot v končni fazi tudi migrantov. Se pravi, na očitke, da pač predlog novele krši Ženevsko konvencijo in druge mednarodnopravne dokumente, so pač so odgovarjali poslanci, da so to neke mednarodne institucije, ki so že zastarele in da moramo iti pač v korak s časom in se odzivati na aktualne krize, ki prihajajo. Pomembno je, da pač ta razprava o noveli zakona ni posegla po neki odkriti sovražnosti do tujcev, migrantov, beguncev, ki naj bi pač prihajali v Slovenijo, ampak je pa vzpostavila ostro ločnico med nami in njimi. Kot da je izhajala iz neke usiljene izbire, ali bomo varovali človekove pravice nas ali njih. Se pravi, kot da ni možno upoštevati človekovih pravic obojih. Ključno je, da se pač uporablja, to je tudi pač prenešeno tudi iz evropskega diskurza o migracijah, ki prevladuje, da se diskurz pač spreminja iz neke vojaškega diskurza, ki je prevladoval, ne vem, v 90-ih letih, ko so se uporabljale besede nadzor, boj proti migracijam, preprečevanje, zaščita in tako naprej. So danes te besede veliko bolj tehnične, bolj mehke, govori se o upravljanju, o nekih uporabljajo se besede pod naravnim katastrofam, se pravi neke valovi migrantov in tako naprej. Se pa pač ta vojaški diskurs, odkrito vojaški, ki je prevladoval, pač umika temu bolj menedžerskemu, upravljalskemu diskurzu, tako pač na evropski ravni kot v slovenski politiki. Se pravi, če primerjamo, kako sta bila oba ta dva, se pravi, izbris in novela zakona o tujcih, ki je bila sprejeta 2017, kakšne razprave so jih pač spremljale njun sprejem, lahko zaključimo, da se je pač, da se od za razliko od izbrisa v danes, se pravi v leta 2017, ko je bil ta primer, tujcem ne očita več neke sovražnosti, ampak se ukrepi, ki v končni fazi predvidevajo nek suspens človekovih pravic, so danes tlakovani z lepimi besedami, upravljalskim jezikom in nekim diskurzom, da ne bi pač, da je pač nujno zagotoviti varnost vsem. Se pravi, gre za nek diskurz, ki je zapakiran v neko humanitarnost, humanost, ki pa v končni fazi predvideva ukrepe s hudimi posledicami. Čeprav se torej argumentacija odmika od neke odkrite sovražnosti, je po mojem mnenju ključ, da pač ohranja to neko temeljno ločnico in nam usiljuje pač stalno to ločnico mi oni, tako kot neko neizbežnost, neko družbeno stanje, na katerega moramo postati in se potem odločiti, za koga se bomo zdaj odločali, nekomu bomo te pravice bolj varovali. Zato se mi zdi pač ključno v takih primerih
še naprej pač upozarja na to usiljenost izbire med našimi njihovimi pravicami, ker v končni fazi pač to vodi v nižanje demokratičnih standardov za vse. Najlepša hvala, Jaša. Glede na to, da so pravzaprav, kot ste lahko, smo lahko do sedaj pravzaprav slišali, so prav vsa vprašanja, ki jih avtorice in avtori naslavljajo v tej pričujoči monografiji, izredno subtilne narave. To so tiste vprašanja, kjer se ponavadi na širšem, tako političnem, kot tudi družbenem parketu, neti ogen. Zato so prav vprašanja manjšinske identitete, seveda vključno z večinsko identiteto, skozi prizmo te subtilne znanstvene doslednosti, ki se jo poslužujejo pravzaprav vsi avtori in avtorice v tej monografiji, ključna. In predvsem vprašanje kategorije spola, politike spola, predvsem seksualnosti v Sloveniji je v teh turbulentnih časih retradicionalizacije izjemnega pomena. Zato so glasovi avtorice, doktorice Milice Antič-Gaber in so avtorja Romana Kuharja, ki sta oba pravzaprav izjemna tvorca ali pa lahko rečem gradnika enakosti spolov v slovenski znanstveni in širše družbeni sferi. Izjemnega pomena, prosim Roman, če lahko ti predstaviš pravzaprav skupno delo. Naslovila sta samo poglavje identitetna gibanja in politike spola in seksualnosti v Sloveniji. Ja, hvala lepa še enkrat za besedo. Ti gradniki, o katerih si govorila, in gradnice, jih je več, to je vedno kolektivno delo, nikoli delo posameznika ali posameznice. Res je, z Milico sva se odločila, da v tem članku, ki je mimo grede na en prvi in edini skupni članek, čeprav veš čas nekako tičiva skupaj, tudi fizično v istem kabinetu in se s podobnimi temami ukvarjava, da v tem članku nekako združiva to, s čimer se vsak od naju tako ali drugače ukvarja. Spol in spolnost sta dve tematiki, ki se tesno prepletata, in tudi ta zgodovinska perspektiva, ki sva jo postavila v izhodišče najinega članka, namreč naredila nek prerez nad aktivističnimi boji pravzaprav za človekove pravice, najbolj široko rečeno, na teh dveh področjih, pokaže, da sta tako feministično gibanje kot LGBT gibanje na nek način zgodovinsko gledano, če govorimo o kontekstu Slovenije ali pa mogoče celo v določenem delu bivše Jugoslavije, drug drugega omogočala. Absolutno feministično gibanje pred LGBT gibanje, ampak feministično gibanje je pogosto LGBT gibanje vzelo pod svoje okrilje, mu odpiralo pot za različne tematike, ki pa so seveda vedno se vežejo nazaj tudi na spol. Tako da pravzaprav v izhodišče te razprave postaviva dve tezi ali pa ne vem, mogoče dva razmisleka, in ta je, da je Slovenija v kontekstu ne samo bivše Jugoslavije, ampak tudi cele vzhodne Evrope na začetku tega drugega vala feminizma pri nas v neki, na nek način prednosti, zaradi tega, ker imamo situacijo teh novih družbenih gibanj v 80-ih, ki prečijo najrazličnejše meje in odpirajo takratni politični in kulturni prostor, in so po eni strani opozicija tedanjemu sistemu, po drugi strani pa na nek zanimiv način pravzaprav ne sodelujejo z tem političnim sistemom v tem smislu, da s pritiskom odpirajo neke določene teme, ker ideološko je pa to vendar ne bila leva politika, ne, ni šlo za ta ideološka razhajanja. In ta prednost, ne, čisto časovno gledano, je nekaj, kar v Sloveniji omogoča v začetku 90-ih, da določeno zakonodajo na področju enakosti spolov, predvsem v manjši meri
vprašanje enakosti v povezavi s spolno usmerjenostjo, sprejme relativno hitro, vsaj ta antidiskriminacijska zakonodaja je bila sprejeta, kljub seveda tem trendom retradicionalizacije, ki se jih omenjala, ki se začne že konec 80-ih in se seveda s spremembo političnega sistema jačajo, krepijo in dobijo tudi neko politično pozicijo v družbi z močno podporo rimsko-katoliške cerkve. Kljub vsemu temu, ne, se mi zdi, da v tistem času so narejeni neki koraki naprej, ne na zadnje, takrat imamo kako se že temu reče, skratka posebne organe povezane z žensko politiko in tako naprej, česa danes nimamo. Ne? In v današnjem času se zdi skoraj da neverjetno, da je nekaj takega bilo in se nam danes zdi, da je nemogoče. Po drugi strani, in tudi ko smo s pristopom k Evropski uniji in z implementacijo najrazličnejših direktiv na tem področju, se je pogosto pokazalo, da je slovenska zakonodaja pravzaprav naprednejša od tega, kar so evropske direktive predvidevale. Po drugi strani se nam pa dogaja, in to je zdaj ta drugi del najne razprave, da nekje od novega tisočletja naprej smo soočeni z neko ojačitvijo teh neokonzervativnih gibanj, ki jih danes verjetno lahko najbolj enotno imenujemo gibanja proti tako imenovani teoriji spola, to je zdaj najposlovni nek izmišljen koncept, ki ima zelo konkretne in realne posledice. Stvar, s katero smo danes soočeni. Tisto, kar se torej dogodi, je, da Slovenija začne zgubljati to svojo prednost, ki jo je pravzaprav imela, ampak po drugi strani smo pa soočeni z nekim gibanjem, ki ni v nobenem pogledu specifično slovensko, ampak gre tukaj res za neke transnacionalne boje proti že sprejetim pravicam na tem področju. Skratka, tisto, kar na nek način ugotavljava, je, da ta napredek na področju enakosti spolov in spolne usmerjenosti, ki se je zdel na nekih točkah kot nikoli več irreverzibilen, se tako reče, da bi ga nazaj zavrtel, ne, se nam zdaj pravzaprav postavlja pod vprašanje in skozi ta gibanja, ki niso več nacionalna, imajo mogoče neke nacionalne posebnosti, ampak so transnacionalna, so vsa ta vprašanja ponovno postavljena pod vprašanje, še več, že sprejeti standardi se manjšajo, zakonodaja na določenih področjih se spreminja. Mislim, to, s čimo smo soočeni danes na Poljskem, kjer ustanavljajo in odpirajo tako imenovane LGBT free zones, torej področja osvobojena LGBT ideologije, kot oni rečejo, predvsem na jugu Poljske se to dogaja. To so neke stvari, za katere se je zdelo, da so po vseh teh uspehih pravzaprav, ne, enakosti spolov na nacionalnih in seveda z veliko pomočjo evropskih politik in standardov in procesov gender mainstreaming in tako naprej, da nekaj takega preprosto ni več mogoče, pa je. Tako da v zadnjem delu se ukvarjamo predvsem s tem gibanjem proti teoriji spola, s tem sem se sam nekoliko več ukvarjal z analizo teh gibanj, pa z načinom delovanja, strategijami, ki jih uporablja to gibanje. Zanimivo je to, kar je Tereza omenila, ta sprememba v diskurzu oziroma sprememba v jeziku, kjer Tereza rekla, da se danes uporabljajo bolj mehki pristopi, ne, ampak v ozadju so pa neke izključevalne politike. Tudi tukaj, tisto, kar je zanimivo, je, da se dogaja, da je ta diskurs ni nekaj, kar bi lahko tako zelo enostavno zagrabilo v tem smislu, da je zelo jasno iz 19. stoletja ali pa nekaj podobnega, ampak ne, predstavlja se kot en zdravorazumski, kot middle of the road. Izhodišče je, da mi tako ali tako seveda smo za enakost, ampak ta enakost je že dosežena in tisto, kar zdaj ti želijo, in tukaj imamo verjetno isto zgodbo z tujci, z migranti in tako naprej, je neko posebne dodatne pravice, posebna obravnava
ne, in navzven zveni stvar kot ne, razumska in na te točke se ta populizem pravzaprav lepi. V enem umestnem delu, to sem pozabil omeniti, pa govoriva tudi o tem, kako se ta nova družbena gibanja v 80-ih, predvsem seveda na področju feminizma in LGBT gibanja, v 90-ih seveda začne institucionalizirati in proti koncu 90-ih vstopa tudi v akademski prostor. Bistveno prej seveda spet feminizem kot LGBT, ampak prav ta vstop v akademski prostor je, se mi zdi, pomembna faza v boju za to enakost. Je tudi misl te boje, je nekako se vzpostavi nek dialog med aktivizmom in akademskim raziskovanjem, en drugega ojačujeta. Po drugi strani pa zanimivo, da ta gibanje proti teoriji spola kot prvo točko napada identificirajo akademske elite, vsaj v Sloveniji. Ne? Kar je, ne zaradi tega, ker se je zdelo, da je to žarišče, odkod prihajajo neki skrivni plani ukinjanja spola in tako naprej in tako naprej. Skratka, tukaj se nama je, ne, pravzaprav najna zgodba nima happy enda, ne, začne se relativno pozitivno, ampak ima pravzaprav zelo ne happy end trenutno. In bojim se, da pravih odgovorov na te nove situacije. Sve smo, tako kot je bilo rečeno, od 90-ih naprej imamo, ne, že konc 80-ih, Maca Jogan v svojih delih ugotavlja, kako je družina takrat začela objavljati članke o velikih družinah, pa promovirala mesto ženske v zasebnosti in tako naprej. Ne, to so trende, ki se začnejo že takrat, ampak tisto, kar je novo danes, pa eni strani gre za kontinuiteto teh. Te politike so vse čas imele neko opozicijo, ampak se mi zdi, da danes imamo neke nove strategije, nove pristope, nov jezik in zanimivo je, da je to ta jezik, ki je uokvirjen s konceptom človekovih pravic, ker tudi tukaj ne, se te akteri sklicujejo na človekove pravice. Ne. Mogoče še nimamo fenomena, ki mu v zahodnem svetu rečejo homonacionalizem, ali pa feminacionalizem, kar pomeni, da se ti sklicuješ na pravice žensk v neki družbi proti muslimanom, proti migrantom, ne? Ker če bomo te sprejeli, ki ne dopuščajo potem, ne, bodo pravice LGBT skupnosti ogrožene, ampak ne, seveda, tako kot je tudi Jaša rekla, ne, da ne smemo pristati na to dvojnost, ki se prikazuje kot izbor, moraš izbrati eno ali drugo. Ne? Ker to, kar se dogaja, je, da se pravice ene manjšine kot da ščitijo na račun pravic drugih manjšin. Hvala. Glede na to, da je pravzaprav vprašanje, ki si ga ti že naslovil, Roman, pravzaprav religijske identitete, tudi eno izmed ključnih vprašanj, kjer se pravzaprav stikajo vsa področja predstavljena pravzaprav iz različnih žarišč, a ne, v perspektivi identitet. Z veseljem napovem, če rečemo, ne, prispevek kolegice Anje Zalta, ki, če lahko rečem, je ena redkih slovenskih religiologin, čeprav si sociologinja religije, ampak religiologija, ne, ko si prej omenil, Roman, je, da je pravzaprav prav ta akademska sfera pripoznanja, ne, nekega označevalca v akademski sferi izjemnega pomena. No, religiologija v slovenski znanstveni sferi še nima resnega pravega označevalca, govorim predvsem o raziskovalnem področju. Ne. Anja Zalta je ena od, pravzaprav, lahko rečem, redkih religiologin v slovenskem kontekstu, ki iz dosledne, spoštljive perspektive vestno analiziraš pravzaprav in spremljaš dogajanje v kontekstu islama kot evropskega drugega in razbijaš pravzaprav te predsodke in negativne stereotipe vezane tudi na različne verske oziroma religijske skupnosti.
tako v Sloveniji kot širše. V tej monografiji pa si napisala prispevek Vpliv sekularizacije in razumevanje pluralizma med muslimanskimi skupnostmi v Sloveniji. Prosim, Maja. Hvala, Nadja, za ta izčrpen uvod, sociologinja religije, seveda tudi religiologinja do neke mere. Zdaj, seveda, ta moj prispevek v tem nekem kratkem obsegu, kot sem ga lahko ponudila, obravnava vprašanje islama v Sloveniji. Zdaj, seveda, jaz sem želela na nek način seveda predstaviti tudi, ali pa problematizirati religijsko pluralnost, govor je vendar le o identiteti, identitetah. Ne? Zdaj, moramo seveda vedeti, da v slovenskem prostoru je mnogo tudi religijskih identitet, ne? Imamo seveda več kot 50 registriranih verskih skupnosti pri uradu za verske skupnosti, ampak seveda islam je tisti, ne, bom rekla na nek način tudi antipod, ne, kot se ga predstavlja v raznih islamofobnih, orientalističnih, tudi rasističnih diskurzih, ki jih spremljamo praktično od že registracije prve islamske skupnosti, ki je bila 1976. registrirana v Sloveniji, ko so že takrat zaprosili za izgradnjo svojega centra oziroma svoje džamije, molilnice in se ta saga vleka, zdaj lahko štejemo, kako dolgo happy end je tukaj, Roman prej si omenil, kaj je happy end, zdaj seveda džamija stoji, ne, se pa seveda odpirajo druge zgodbe. Namreč jaz sem hotela v tem članku pokazati, da seveda islam ni nekaj monolitnega, da tudi islamska skupnost nima in ne more imeti primata nad, ne samo torej interpretacijami, organizacijo in tako dalje, islamskih naukov, dogajanj in ne, vse, kar k temu sodi, pokazala sem, da seveda nastajajo trenja ne samo med islamsko družbo, če se lahko tako izrazim kot ne, nekim tvorcem in tisto, ki problematizira islam kot evropsko oziroma slovensko religijo, ne, in na drugi strani pa seveda tudi trenja in konflikti, ki nastanejo znotraj muslimanskih skupnosti v Sloveniji. Vendar le, kar pokažem, skušam pokazati tudi na podlagi pogovorov z predstavniki različnih islamskih skupnosti v Sloveniji, dve sta registrirani, islamska in muslimanska verska skupnost, ne, ki sta nastajali oziroma prva torej islamska skupnost in druga muslimanska, slovenska muslimanska skupnost kot reakcija na kot oni pravijo, neko nacionalizacijo islamske skupnosti, preveliko povezavo z Bosno, preveč dogmatizirano in tako naprej. Ne. Hočem pokazati seveda, da so trenja tako intra kot inter, ne, znotraj torej, religije, znotraj te torej, islamske tradicije, kot seveda tudi od zunaj. Zdaj v samem torej, članku, kot sem rekla, pač to kot je obseg dopuščal, pokažem ne, na raznolikost torej, muslimanskih svetov, neporabne mednine, ne, obstajajo torej, sociopolitične kompleksnosti, kompleksni pojavi, sociokulturni dejavnik, ekonomski, politični, torej, ki vplivajo na formiranje muslimanskih identitet. Tako v Evropi, kot seveda tudi v Sloveniji. Ne, in, so izredno raznoliki. Ne. Vprašanje seveda je, kdo je torej, tisti, ki nekako prispeva k oblikovanju tovrstnih identitet tudi v slovenskem prostoru, ali so to specifične dogme, nauki, ki jih predstavniki islamskih skupnosti torej generirajo naprej, ki jih podajajo, ali so to imami, ali so to neki verski dostojanstveniki, na kakšen način torej prihaja do teh prepletov in torej razpredan. Ne, potem hkrati seveda pa pokažem, kako prisotna je ta torej, religija v slovenskem prostoru, pokazam na štiri faze zgodovinskega razvoja ali pa zgodovinske prisotnosti islama v Sloveniji. Ne, v turških upadov seveda znameniti, ne, kolektivno zaznamovali slovensko identiteto in jo ne, utrdili tudi, ko spremljamo islamofobne diskurze na spletu, v političnih ne, raznih nabiranih političnih točk, lahko seveda tudi to prepoznamo predvsem o pojavu tako imenovane begunske krize, ne, 2015, to vznikne na spletnem, ne, portalih in tako naprej. In pa potem 2016, konec koncev, prvi fizični islamofobni napad, ko neznanci na takrat še gradbišče islamskega kulturnega
centra odvržejo dve svinjski glavi in kozarci z svinjsko krvjo. Ne? In seveda to nekako lahko seveda, detektiramo ne, že praktično od načina, kako se to, torej, problem, da dejansko vse te faze zgodovinskega razvoja ali pa prisotnosti islama tudi v Sloveniji niso kontekstualizirane, že v šolskih učbenikih, v šolskem sistemu in tako naprej. Ne. Se pravi, da se dejansko predstavlja kot nekaj monolitnega, kar se ne pokaže v zgodovinskih kontekstih nekih sociokulturnih razsežnosti. Ne. Potem seveda druga faza, Avstro-Ogrsko cesarstvo, Socialistična federativna republika, Jugoslavija, tretja faza in potem Republika Slovenija. Torej v tem članku razdelam specifike, kaj, kako se je islam ne prezentiral, kako se je v teh fazah, torej v slovenskem prostoru, oblikoval, nekako posebnostno tudi seveda definiral. Potem pa seveda iščem naprej večinska skupnost, znam rekla večina muslimanov v Sloveniji seveda sledi tradicije iz Bosne, večina je Bošnjakov, ne? Čeprav seveda poznamo, ne, da muslimani v Sloveniji so Albanci, Romi, Makedonci, Črnogorci, Slovenci, tudi taki, ki so konvertirani ne, v Slovenci, torej potem seveda prosilci za azil iz različnih bližnjevzhodnih držav, Afrike, Irana, Turčije, zdaj da ne naštevam, ampak seveda večinska in tudi tale, največja islamska skupnost se upira torej, na bosansko verzijo islama. In zdaj v članku me seveda zanimalo, kaj pravzaprav to pomeni, kakšne so njihove povezave ne, z to bosansko tradicijo, kaj pravzaprav pomeni ta njihova tradicija, odkot izhaja, ne, kakšna je torej, tudi možnost, bom rekla, neke sekularizacije, sekularizirane variante, religijske variante in seveda lahko prepoznamo, da gotovo zaradi specifik, skozi katero je Bosna ne, in bosanski islam šel tekom zgodovine, praktično potem, ko se ko Bosna postane del Avstro-Ogrskega cesarstva, ne, se tudi islamske organizacije sekularizirajo v tem smislu, da se distancirajo od takrat Istanbula in tako naprej in so seveda torej pripravljeni, lahko govorimo o nekem evropskem islamu v smislu, ne, če rečemo po tej sekularizirani ne, varianti v smislu ločevanja religije na torej, institucije, ki so zasebnega ne, in pa seveda javnega značaja. Se pravi, da v tem smislu lahko torej, spremljamo in opazujemo in razumemo, da se to vrstne variante prenašajo tudi v slovenski kontekst, da je torej, bosanski islam tisti, ki zagovarja tako imenovani ičtihad, to je stara tradicija muslimanska, neodvisne interpretacije, se pravi filozofski šol, ki ne, lahko diskutirajo, preoblikujejo, dvomijo in tako naprej, ne pa da dogmatično sledijo nekim pravnim, rigidnim šolam in zato seveda je to polje odprto ne, za različne možnosti, tudi seveda za različne vplive oziroma za različne modele sobivanja v tem smislu. Ne. Je pa res seveda, da je pa treba biti, bom rekla, buden v tem smislu, tudi razumeti vse te različne vplive in tudi različna trenja znotraj muslimanskih skupnosti in to je nekaj, na kar pač moramo biti pozorni in pripravljeni, ne, torej, da se dogaja seveda različni vplivi in različni poskusi seveda interpretacij in seveda tudi delovanja v družbi. No. Skratka, s tem svojim člankom, kot sem že povedala, je, pač se mi zdi ključno, da odgovorim na to, da seveda te enostavni stereotipni zaključki ne, slikanja nekega spopada civilizacij ne vzdržijo, ne, da treba seveda bistveno širše globje povedati, ni to apologija islamske skupnosti, nikakor ne, seveda pokaže na probleme in organizacije in institucionalizacije in navezanosti na Bosno, kar se tiče finančno, kar se tiče tudi seveda teh idej, ne, ki jih je treba vendarle tudi v slovenskem kontekstu dopolnjevati, sooblikovati in tako naprej, ampak bistveno seveda je, da to se mi je zdelo, da ponudim, pokažem, kako torej, raznolike možnosti obstajajo ne, tudi znotraj te tradicije in s tem zrušim ta orientalistični
pogled, ne, na tistega da, drugega, ne, ki nima z evropsko identiteto praktično nobenega skupnega okolja. Najlepša hvala, Anja, najlepša hvala vsem avtoricam, avtorjem. Beseda je pravzaprav vaša. Prosim za vaše komentarje, misli, predvsem ne samo na povedano, ampak morda tudi vas povabim še enkrat, a ne, okoliko monografije še nimate identitete na prišičišču Krist, je res izjemno delo, pa ne zato, ker ste v tem smislu so kreatorji področji, ki tudi mene zanimajo, ampak resnično so nagovarjajo izjemno pereča vprašanja. Prosim. Da ne bomo zgubljali časa, smem začeti. Bom kar pri prvem, Dimarinko Banjacu, ko je govoril o teh nasprotjih eni več Evrope in manj Evrope. Ali je zelo pogosto vprašanje, kakšna Evropa, prav z vidika varovanja človekovih pravic, človekovega dostojanstva. Sama imam namreč občutek, da se pogosto nekako na površini dogajajo te razprave in da je premalo poglobljenih razprav, kaj pravzaprav sedanja oblika delovanja Evropske unije, torej se na Evropsko unijo ste se podelili, kaj pravzaprav pomeni za posamezne kategorije različne, ali pa za posamezne statusne sloje v Evropi. Zaradi tega mimo grede, ker ko smo ustanovili Evropsko sociološko asociacijo, je že na prvi Evropski sociološki konferenci 92. leta, torej zelo malo 30 let, na, torej na tej konferenci je zelo izpadlo vprašanje nacionalne ogroženosti identitete, ampak to ne s strani drugih, ampak s strani nekaterih zahodnih držav, kjer je bil že takrat relativno velik priliv tuje kulturnih skupin. In zdaj, zakaj to omenjam? Zaradi tega, ker me zanima, ali je upoštevanje diferencirane možnosti distanciranja do morebitnih negativnih učinkov tujih kulturnih vzorcev povezano s tem tudi, kako teorija to obravnava. Namreč zakaj gre? Za tisto plast v katerikoli družbi, ki uporablja recimo prišleke, imigrante kot poceni delovno silo, ki hkrati omogoča cenitev domače delovne sile, ki si je v desetletjih po drugi svetovni vojni v evropskem prostoru priborila pravzaprav določeno stopnjo človekovih pravic, kajti to ni bilo kar tako, ne? Torej, distanca do teh in uporaba, lahko rečemo, enostranska razredna uporaba teh imigrantov, ne? Ki jih pa ne motijo v vsakdanjem življenju in kako to recimo vpliva tudi na teorijo in na poudarjanje multikulturnosti. Na drugi strani je pa ravno takrat na tej evropski konferenci, prvi sociološki evropski konferenci, prišlo do izraza, kar se je nekaterim zdelo zelo čudno. Ampak zakaj čudno? Zato, ker so postošeno govorili o strahu pred tujci, o negativnem tako. Ampak kaj? Sociologi, ki so raziskovali empirično, so prišli v stik s tistimi plastmi prebivalstva, ki pa niso imeli v vsakdanjem življenju recimo takšnih možnosti prvične izkoriščanja tujcev, ki so bili sočutni, hkrati so pa ob sočutnosti pogosto tudi trpeli zaradi relativno dokaj različnih napak. Tako, to so sociološko zelo resna vprašanja. Jaz sem zdaj prišla pravzaprav iz tega splošnega, kakšna Evropa, na to, na ta konkretni primer, kajti vprašanje je, z katerega vidika ali pa z kakšnega razrednega, bom pa čist konkretno rekla, z kakšnega razrednega stališča in izhodišča se analizira, se pojasnjuje in se razširja znanje o Evropski uniji. Kot ja. Skupnosti, ne samo kot formalni ja. Demokratični naddržavni tvor. Ja. Hvala za vprašanje, sicer zelo kompleksno tudi, ne? Pa je možno seveda, so možni razmisleki v različne smeri.
Zdaj, jaz bi se mogoče osredotočil, no, na vprašanje, ne, na kakšen način, ali boste najprej pobrali različne vprašanje? Ne, jaz sem se nekaj boljše, da se odgovarjati sprosti, kot drugače. Ja, ja. Sem tako, da ja, se ne urinem, pa ne uskočem takoj v razpravo. Skratka, ja. Jaz bi se mogoče osredotočil, a ne na samo na prevladujoč, mogoče tudi medijski diskurs, ki se je vzpostavlja glede te dvojnosti. A ne. Jaz mislim, da v bistvu se zelo pogosto v bistvu vzpostavlja ta dvojnost ali ne, nič Evropske unije ali pa čim več ne, evropskosti in tudi krepitev Evropske unije na drugi strani. Gre pravzaprav za ne, fenomen ali pa ne, nek proces, ki ustvarja to bipolarnost, hkrati ne, pa se ravno v bistvu zaradi tega, ker se ohranja to na površinski ravni, ne detektira, ne problematizira tovrstnih vprašanj, a ne, tovrstnih pravzaprav konkretnih materializacij, ne, ne nazadnje, v bistvu, ali pa efektov, ne, ki jih imajo tovrstne razprave, ali pa ne nazadnje v bistvu tudi utišanja, ki jih lahko zasledimo v medijih. Skratka, ne, na eni strani imamo v bistvu na površini zelo jasno to dvojnost, ki pa ne kaže ali pa ne vzpostavlja, ne, poglobljenega, natančnejšega razumevanja, kakšne efekte imajo lahko tovrstne razprave. Ne. Zdaj, kar se tiče pravzaprav ne, tudi uporabe izrazov, kot so, ne, se spomnim enega poslanca, ki je v Evropskem parlamentu, ki je v Brexitu, britanskega sicer, ne, ki je v Brexitu rekel, ne nas narobe razumeti, mi ljubimo Evropo, sovražimo pa Evropsko unijo. Ne. Skratka, ne, v tovrstnih idejah ali pa razpravah se mi zdi zelo pomembno, ne, da zasledimo nekaj, kar je prisotno v tem smislu, da se poslanci ali pa zagovorniki ohranjanja nacionalizmov in nacionalnih meja ali pa vračanja v nacionalne meje, ne, skratka, ohranjajo, je to, da ohranjajo idejo nacionalizma zato, da se kot da zaščiti, ne, prebivalstvo znotraj meja držav. Ne. Skratka, gre za zaščito človekovih pravic, varnosti in tako naprej, to, kar je pravzaprav tudi Tjaša naslavljala. Ne. V imenu tega se, ne, ohranjajo pač ti izključujoči diskurzi, na drugi strani pa, ne, se pozablja pravzaprav, da se na ta način izključuje, zanemarja in tako naprej, da se pojavljajo ksenofobije in tako naprej glede drugih populacij, ki so ravno tako prisotne že v Evropski uniji. Ne. In v bistvu s to prek te polarnosti ali pa prek te dvojnosti, ki se izrisuje, ne, je možno pravzaprav ugotavljati, da imamo vedno tudi elemente ali pa dele, ne, družbe, pa ne samo razrede, ne, ampak tudi v bistvu druge heterogene dele družbe, ki so pravzaprav izključeni, ne, in na ta način pravzaprav ne samo utišani, ampak zreducirani včasih tudi na bolj življenje. Ne, in ravno to je tisto, kar bi bilo potrebno. Obrniti pozornost na to, pa tudi jasno, še bolj ne, izrazito, če gledamo z vidika akademskih razprav, še bolj nekako osvetliti. Hvala. Še kakšno vprašanje, komentar? Ja, jaz imam še, če smem. Vosim. Pri Perković, Ani, sem si napisala vprašanje, ali ste v zvezi s spremembami upoštevali, ko je potem bilo več strpnosti, ste rekli tako naprej, ali ste upoštevali tudi tako imenovane intervenirajoče variable, konkretno organizirano delovanje sindikatov in mogoče kakšnih drugih formalnih in neformalnih skupin, ki so se pojavljale, ko je bilo bolj ali manj znano, kaj se dogaja. Ali ste to tudi spremljali v te svoje mesto, namreč nisem prebrala, ker smo danes poslušali na predstavitev. Samo vprašanje to, raziskovanje. V času gospodarske krize to mislite?
Ja, ko ste vi rekli, da je prišlo pozneje, tam do leta 2009 je prišlo do gospodarska kriza je povečala. Povečala se je solidarnost do delavcev, do delojemalcev, torej da ni več to diskriminacije. In to, ne, ker ste prej na indikatorju prispevkov to omenjali. Zdaj me zanima, če ste širše v okoliščine raziskovalno pozornost usmerili. Ne, toliko širše ne, ker dejansko ni, niti ni prostora bilo, ampak nisem vsega povedala. Ne. Prav v tem delu, kjer gre za dejansko tudi neko krizo nacionalne identitete, ki se je zgodila v času gospodarske krize v Sloveniji, ker je prišlo do razkoraka med elitami, pa med državljani. Ne? In tukaj so se potem državljani oddalili od elit, ki so jih videli, ne glede na to, ali so bile to leve ali desne, so jih videli kot glavne krivce za to gospodarsko krizo, za propast velikih podjetij, za nesrečo delavcev, tako slovenskih, kot delavcev migrantov. In je prišlo potem do krize demokracije in tukaj spet so pač te javno-mnenjske raziskave, ki so se upravljale na FDV in mislim, da se žal ne več, a ne, politbarometer in tako naprej. Da, imam tukaj ravno odprt graf, ravno od 2007-2008 gre zadovoljstvo in nezadovoljstvo z demokracijo takole. Ne, nezadovoljstvo strmo narašča, od leta 1995 ni nikoli bilo takega velikega razkoraka. Tako da je dejansko kriza demokracije, se veste, potem smo imeli pač nenehne volitve, kriza demokracije, kriza nacionalne identitete, ker dejansko potrebuješ elite, ki so tudi gradniki nacionalne identitete, ne, ne samo narod in jo vzdržujejo. In v tem primeru je prišlo do nezaupanja do političnih in gospodarskih elit in krize identitete. In zato se je tudi, predpostavljam, da je to tudi potem ena od variant, da so se ljudje ponovno obrnili na nek način bolj k te balkanski identiteti, če lahko tako imenujemo, ker večina delavcev migrantov so iz Balkana in neko jugo nostalgija in tako naprej, ki je tudi prej obstajala, ne, se je tudi povečala in nisem pa pogledala prav sindikalnega delovanja v tem smislu. Kako mnenje, predvsem vprašanje, upam, da ne, res ne bi bilo prav, če bi avtori in avtorice povedali vse. Jaz imam eno vprašanje za Ani. Če sem pravilno razumela, si govorila o identitet, se pravi, muslimanov v Sloveniji in znotraj tega, okrog katerih prakse ta identiteta ustvarja oziroma reproducira. Moš mogoče kak podatek več, kaj je zdaj tisto, kar to identiteto drži predvsem med mladi? Jo, še je to kompleksno, ne, da je zelo problematično, zato ker imaš različne struje. Ne. Jaz to nisem omenila, seveda obstajajo zdaj dve večinski muslimanski skupnosti, islamska skupnost, ki sledi tej bosanski verziji, ne, ki je seveda skupnost doktorja Nedžada Grabusa, ne, ki sledi tej tradicionalni, scholastični islamski verziji. Potem imamo drugo registrirano muslimansko skupnost, slovenska muslimanska skupnost, to je nekdanji mufti magister Džogić, ne, ki sledi eni drugi liniji, zelo kritično v bistvu tudi do tega bosanskega islama, do neke mere. On pravi, treba je slovenski islam formirati, hkrati pa ne vemo čist dobro, kaj se ne, tudi tam bere in uči. Vedno je zelo pomembno, vse jaz, ko se lotevam raziskovanj teh različnih struj, ne, v skupin, vprašam, kaj berete. Kaj so tisti teksti, ki jih vi predlagate v branje. Ne? In potem lahko že malo detektiramo, a gre za neke tradicionalne bosanske, rečemo pravnike, Fikret Karčić, Enes Karić, ne, te stari profesori, pravniki muslimanski, ali pa gre mogoče za ne, vplive iz več bližnjevzhodnih, arabskih, pakistanskih ne, primerov. Ne? In imamo seveda tudi društvo v Sloveniji za pomoč islamske kulture, ki zagovarja pa tako imenovane trde linije, ne? Ta salafijska linija. Ne? Jaz sem imela intervjuje z obema predstavnikoma in seveda najprej vprašam, kaj berete, ne? Potem vidim,
seveda, da so teksti, ki se naslanjajo na muslimansko bratovščino, ne, kje se študira, te ljudje ne študirajo v fakulteti islamskih nauk v Sarajevu, ampak v Egiptu, ne, ali pa v Pakistanu in podobno. In vedno se po takih, pač to je nekje moja metoda, kako začeti nekje raziskovati, kakšna misel in posledično tudi seveda identiteta se potem formira znotraj teh skupin. Tako da ni poenoteno. Ne? Zdaj imamo seveda mlade, ki sledijo temu skolastičnemu, bosanskemu, tradicionalnemu islamu, je večinska. Ne? Imamo pa seveda tudi te, tudi v Sloveniji seveda te trdejše linije, ne, ki pravijo, da generacije muslimanov, staršev v Evropi so premehke, ne, niso znale pravilno prezentirati svoje identitete, tradicije in da je seveda islam tudi potrebno aktivirati v smislu političnega islama, ne, kot islamizem, kot politična ideologija. Ne. To je seveda v vzponu tudi v Evropi, ne, so skupine seveda in tudi v Sloveniji imamo neke, ne, ne rabimo zdaj nobene panike zagnati, nikakor ne mislimo o tem, ampak seveda moramo pa razumeti, da to obstaja in da so te, ki seveda vidijo in želijo, ne, torej islam kot neko politično silo, ne samo kot religijo v smislu tega našega, ne, pojmovanja, religija, čas, zasebna sfera ali nek družinski krog, ne, ampak politika, ki, torej religija, ki vstopi na politični paket. Tudi ta zadeva je prisotna. A bi smela v zvezi z islamom samo vprašati, katera skupina oziroma smer v Sloveniji pa dobiva največje dotacije iz različnih znanih trdnih finančno-močnih? Če je to, ja. Piše se, da so dobili toliko in toliko, kaj zem, ti so izstopili. Zdaj bi jaz tu špekulirala, mogoče ni v redu. Ne, ne, če so podatki, jaz sprašujem, če je kje ne, kdo. Ne. Mi vemo, pač, kdo je financiral del gradnje džamije. To nam je jasno. Zdaj, tudi ne želim izpostaviti, se pravim, zato, ker teh podatkov kot takih nimam, tudi ko sprašujem, seveda jih ne dobim. Ne? No, vse to. Ja. Najlepša hvala vsem predstavljalcem, predstavljalkom oziroma avtoricam in avtorjem. Predvsem najlepša hvala vsem vam za vašo navzočnost, aktivno druženje, predvsem pa vrenje misli. In predvidevam, da v bistvu glede na to, da programska skupina še deluje, ne, da verjetno smo vsi dobili oziroma ste dobili, smo dobili nove navdihe za nova dela, tako da najlepša hvala vsem navzočim in vse dobro v prihodnosti s koronavirusom ali pa brez.